Prispela sva do sidrišča, res je lepo, vse v sončnem zahodu, lepo obsijano, polno palem, zeleno, jadrnic, plovili polno, katamaranov. Zdaj mora pa najti tem prostor za najo, za sidrat in to je to za danes. Lepo, tako je zelo. Natalija sidra in pripravila, da bo zavarovala potem verigo, vinč. Zdaj šla rdeča oznaka, to pomeni 20 metri se spustila. Slabih 15 metri ta je globina, tako da mora kar še spustiti. Zdaj je pa lepo, res je lepo. Mi da so takoj skočila v vode in se umila. Slišala. Ja, zdaj bo kmalo sonce zašlo, sem še 10 centi nad vodo. Da. Krasno je. That's the same kind of stuff they have at the canal. Here. Other side of the canal, they have these blocks. Mi gremo zdaj po otoku, gremo do enega slapa, waterfallsa, tako da bomo videli, kje je, kašen je, ne vemo še nič. Več pa takole živijo, ni veliko prebivalcev na tem otoku. Natalija, koliko prebivalcev na tem otoku? Koliko prebivalcev je? 600. 600 prebivalcev na celem otoku.
Ja, neč tukaj le bo banane potem nabrala. Evo te, glih prave bodo. Iz kakšen teden. Evo, kakšno lepo pokrajina. Neverjetno. Eten gor na vrh je pa lukna čez hrib. Našli smo rdeči kamen, o katerem so govorili. 1,6 km v levo. No, pa pojdimo. Tukaj uporabljajo metrične oznake, kar je super za nas. Bolj kot kakšne milje pa cole. Kakšno drevo. V glavnem, zdaj se nekje bližamo temu slapovu. Slapo? Ne slapo. Že malo jezik zapleta, ker gremo skozi v hrib. Malo vode bi rabil. Pa še jedo nisem nič. Smo bolj tako na hitro štartali. Sem kavo spil, pa smo šli. Tele pa če dalje teži hoditi. V hrib je. Vem, da se na posnetku ne vidi, če dalje bolj zeleno je. Džungla. Džungla sto, ja. Ampak je ful lepo. Vroče ni. Smo v senci, sicer ni zdaj tle sonca, ker smo v zavetju otoka. Glede na to, da je še jutro. So kar zeleni kamni, ki je tako en mah v njih. Če bo dež, sem najdu streho. Drugače pa tukaj le za vogalom je slab, vendar ni veliko vode. Takole zgleda, je kar visoko. Verjetno mora biti spektakularno, ko je veliko vode. No? Why not? Crocodiles? Žal z dronom ne morem poletet, ker mi ne pusti se dvigant. Sem par metrov, zdaj kar ne najde tukaj v tej kotanji GPS-a. Sem probal kar nekaj minut, pa ni najdlo. Tako da bom probal odkje z kakšne druge lokacije, drugače pa itak ni nekaj ful vode. Tako da bomo šli zdaj počas nazaj v dolino. Kakšne zanimive te koreni nemajo oziroma deblo. Čist tenko. Se lahko skriješ note. Look at this tree. It's strange, it's funny. Zdaj nas je pa dobila ena nevihta. Evo, predobro vedrim. 5 minut pa bom imel. Natalija nabira banane. Evo, tale šop. Je odličen. Ali smo nekaj banan, so še zelene, tako da zdaj bova imela za nekaj časa jih na jadrnici, na soncu pa lepo uporabljala. Zdaj pa še limete nabirava. So trni. Trni so, ja. Tukaj ima še, tukaj imam kruhovec tudi, tako da se kar da takole v naravi nabrat mrsikej. No, to je kruhovec, ki raste na drevesu. V bistvu to se skuha in ima isti okus, ko bi jedel krompir. Ali pa kot pomfri lahko spečeš. Tako da po moje bova danes to jedla, ne? Bova tole lepa. Pa kakšen kos mesa. Kos mesa? Ah,
Naj ti bomo. Vsi polni se vračamo v dolino. Ni preveč vroče, tako da nam je prav všeč, sicer je pa tako fajn piha. Tele skale pred nami so pa fascinantne. To bi pa bilo za plezat. Gremo pa malo potapljati. Mislim, ne, da se gre v snorkat, zato je polno nekih jam, tako da bomo šli v eno malo pogledati, če ti je zanimiv ga noter. Mislim, da tukaj ne bo nič, lepa ulica. Je pa čista voda, to pa je. It's clean water. Very clean. Woohoo! To veliki valovi, tako se dvigne. 2 meters. I'm just holding the camera, not recording, so... Good. That's so cute. Evo, našli smo lukno, katero so videla medva včeraj iz Jadrnice, ki so plula sem. Gremo pogledati, kaj je tukaj. Zdaj vam pa tukaj zasidrati, pa gremo malo potavhati.
Tam levito še en manjšen slab. Here is okay. Tukaj pa sušijo, vsi imajo pa to streho, ki jo potegnajo, imajo tam na koleščkih, jo sem potegnajo in je zaščiteno pred dežjem. Kokos sušijo, kokos. To pa je enega kokosa. Good? Yeah, very good. Did you cook in the oven? Well, always really want to. Jaz se odločil, da grem kar po senci, ker je preveč vroče, poraj tele hladni vodi hodim. Drugi naj grejo pa po cesti tam. To pa je, da takole direkt iz banane utrgaš in ješ. Ful so dobre. So ful mehne, v primerjavi s temi, ki jih doma kupimo, ampak so pa zelo dobre. Tole pa je raj na zemlji. Vse raste, vode dovolj, vse zeleno, mir. Vrhunsko.